Cenjene gledalke, spoštovani gledalci, oddaja Župan za vas, danes lep pozdrav in danes bo tekel pogovor z gospodom Miroslavom Petrovičem, županom občine Sveti Jurij ob Ščavnici. Torej se v oddaji selimo na desni breg Mure, da bomo malo spoznali dogodke, dogajanja v tem zadnjem mandatu ali v zadnjem letu in seveda leto volitev je, najprej smo imeli državnozborske na pomlad in sedaj se nam obetajo na jesen tudi lokalne volitve, zato še bo pestro. Lep pozdrav, Miroslav Petrovič. Dobar dan, en lep pozdrav iz Prlekije, iz Svetega Jurija ob Ščavnici, tudi vam in pa vašim gledalcem. Torej, veliko tega je za postoriti. Prvi mandat končujete, seveda, koliko sva se poprej pogovarjala, boste seveda šli tudi na volitve za drugi mandat. Malo je en mandat praktično županov nekaj narediti, vse načrte, ki jih je zastavil, ki tudi obljubil volivcem pred volitvami, težko udejaniti, namreč nekaj ostaja starega še, ki ga treba reševati in seveda potem narediti tisto, kar pričakujejo volivci od vas. Tako je, torej grem še tudi po drugi mandat, to sem vedel že tudi, ko sem šel po prvega, da je to županstvo je vsaj za dva mandata, če hočeš uresničiti neke srednjeročne in pa dolgoročne načrte, kot ste tudi rekli, prvo je nekaj podeduješ od starega, potem so načrti za naprej in bi rekel zdaj na koncu mandata se v bistvu najbolj pozna to delo, ki si ga delal 4 leta in so v bistvu že nastavke za naslednji mandat. Malce je bilo zastoja, bom rekel, navednica tudi za tega, ker tudi nismo imeli v državi glave oziroma smo bili brez glave zaradi volitev in dolgotrajnega procesa. Tudi to se pozna seveda na lokalni skupnosti. Na zadnje lokalna skupnost je tudi del državnega aparata kot takšnega. Pa vendarle, v vaši občini Sveti Jurij ob Ščavnici je bilo veliko postorjenega, veliko tega novega morda, tiste najpomembnejše reči? Tako je. Torej, kljub podfinanciranosti občine strani države, torej za tiste naloge, ki jih občine morajo izvajati in bi morali dobiti tudi plačano, kot vemo, je tam razkorak okrog 100 evrov v povprečnine. Smo po občinah, pa tudi v naši občini veliko postorili, torej tudi, da smo bili racionalni. Torej, kljub temu, da smo izvajali vse obvezne naloge, smo tudi veliko investirali. Seveda ljudje najrajši vidijo ceste, tako da smo v tem mandatu nekako preplastili, modernizirali 10 odsekov cest. Obljubili smo jih 8, naredili smo jih več, tako da manj obljubljam, več naredim. Zgradili smo ta sistem C, kar je bil tudi velik zalogaj za našo občino. Zgradili smo oziroma obnovili turistično-promocijski center na Stari Gori, kjer je se obogatila naša turistična ponudba. V tem centru, v kleti stare šole, je ena degustacijska dvorana in pa trgovina lokalnih proizvodov, kjer lokalni partnerji lahko prodajajo svoje proizvode. V športno infrastrukturo smo vlagali tako, da smo modernizirali nogometno igrišče z namakalnim sistemom in razsvetljavo. Prav zdaj pa nam poteka največja investicija v občini, to je modernizacija regionalne ceste skozi Sveti Jurij ob Ščavnici, smeri Maribora. In sicer v vrednosti 2,4 milijona evrov s kompletno infrastrukturo, pločniki, kolesarskimi stezami, fekalno kanalizacijo, meteorno kanalizacijo, kabelskim sistemom, skratka vodovodom, kompletna prenova 1 kilometra državne ceste. Torej ta, bova rekla, bolj strm predel naselja Sveti Jurij ob Ščavnici mimo šole in tam bo bogatejši za to, kar ste vse povedali. Seveda, kot ste dejali, tudi sprotne reči se treba, gre za socialo, gre za vrtec, ki je v domeni občin in seveda potem bogato društveno življenje. Tu so prostovoljna gasilska društva, ki seveda, če želijo biti prava tista, morajo biti dokaj dobro opremljena. Ne nazadnje imate čudovit kulturni dom in dogodki tam z bogato zgodovino Svetega Jurija ob Ščavnici tudi veliko prireditev. Tako, če ste že omenili otroški vrtec, to je že dolgoletna želja po dograditvi, ker sedaj 3 oddelki otroškega vrtca domujejo v osnovni šole in pred koncem letošnjega leta gremo tudi v razpis za izvajalca dograditve tega vrtca, torej da
nova generacija malčkov drugo leto bo na enem mestu združena z igriščem, večjim parkiriščem in tako naprej. Ko ste že omenili tudi društva, imamo 50 društev razno raznih, ki jih občina po teh razpisih in po sklopih financira. Posebno velik zalogaj v tem mandatu pa so bile gasilska društva, torej smo kupili tri motorna vozila za prevoz moštev in letos še avtocisterno za prostovoljno gasilsko društvo Stara Gora, tako da so bili gasilci res deležni močne podpore v tem mandatu. Omenil sem že bogata kulturna dediščina, narekuje tudi seveda številne simpozije ste izvedli. Za tako majhen kraj se nekateri prav čudijo, kako veliki možje so odraščali, tukaj hodili v šolo, so del te vaše zgodovine in seveda na podlagi tega tudi vedno znova kaj odkrijete, ponudite ne samo lokalni skupnosti, ampak širši slovenski skupnosti. Saj to je cilj, da skozi ta simpozija, ki so običajno ob obletnicah, pač na novo odkrijemo, v bistvu mi poznamo te ljudi, ampak širši Slovenije pomen teh ljudi. Tako smo lansko leto ob stoletnice Mejniške deklaracije imeli simpozij na temo dr. Antona Korošca, zelo pomembnega oziroma lahko rečemo najpomembnejšega politika pred drugo svetovno vojno. Novembra pa smo imeli simpozij in pa odkritje plošče slovenskemu pisateljem, pesniku, zgodovinarju Davorinu Trstenjaku, ki je bil med drugim tudi prvi ustanovitelj Društva slovenskih pesnikov in pisateljev. Miroslav Petrovič, greste ponovno na volitve, jasno, s enim ciljem za blaginjo, dobro delo občank in občano. Kaj bi oziroma kaj boste, če boste župan, postorili naprej? Kaj je prioritetna naloga starega, novega župana, bova rekla, ker o tem se še nič ne ve, v naslednjem obdobju, kaj bi Sveti Jurij Piščanica občina kot taka najbolj potrebovala oziroma bi morali narediti? Kot sem povedal, smo že v tem mandatu naredili dobre nastavke za naslednji mandat. Kot sem že povedal, vrtec gre v razpis, potem izgradnja vodovodnega mreže druga faza. Skozi dogovor regij smo prijavili projekt v višini 1,5 milijona evrov, ki bomo ga torej dogradili še naslednjih 11 km vodovodnega mreže, tako da bomo praktično imeli po celi občini novo vodovodno omrežje. Projektira pa v izvajanje tudi gre širokopasovno omrežje po celi občini v projektu Rune. Sklenili smo sofinancijerski sporazum za gradnjo državne ceste skozi Žihljevo in Bolehnečice v vrednosti 4 milijone evrov. Obrtno cono hočemo pognati, torej zdaj imamo s OPN-om smo zagotovili zemljišča. Sedaj smo podrobni prostorski načrt naredili, sedaj pa se kažejo neki investitorje, ki bi res opremili to zemljišče in to obrtno cono dali tudi v obratovanje. Kanalizacijsko omrežje do konca zgradite, tako da sem prepričan, da bomo v tem mandatu vse to postorili, kaj smo obljubili. Veliko nalog, vidim, da je tudi občina v odlični kondiciji ali pa fizični pripravljen ste bodi tako tudi naprej in seveda uspešno na volitvah. Gospod Miroslav Petrovič, župan občine Sveti Jurij v Piščanici. Seveda v prvi priložnosti bova zopet takole morda v tem studiju ali pa pri vas, v vašem kraju tudi še kakšno dorekla. To bi bila oddaja danes župan za vas z županom Miroslavom Petrovičem, županom občine Sveti Jurij v Piščanici. Bodite z nami pri teh oddajah tudi še naprej, kajti gostili še bomo številne župane iz dežele ob Muri.